Bliža se Mednarodni dan gluhih, ko zadnjih 62 let že tradicionalno vsako zadnjo soboto v septembru okrog 70 milijonov gluhih po vsem svetu praznuje Mednarodni dan gluhih, ki je namenjen tudi osveščanju širše javnosti o težavah, s katerimi se spopadajo osebe z okvaro sluha in o nevidni invalidnosti, s katero se v Sloveniji spoprijema približno 1500 gluhih in kakih 75 tisoč uporabnikov slušnega aparata. Dolgoletno tradicijo, ko so se na mednarodnem dnevu zbrali gluhi iz vse Slovenije in sosednjih držav, je letos prekinila epidemija koronavirusa. Zato bo vsako društvo, v Sloveniji jih je 13, mednarodni dan obeležilo po svoje. Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije pa v september organizira različne dejavnosti. Gluhota velja za eno najtežjih oblik invalidnosti, ki številne spremlja od rojstva do smrti. Človeka prizadene tako v komunikacijskem kot socialnem in intelektualnem smislu. Gluhi v Sloveniji veljajo za najslabše izobražene med invalidi, visoko izobrazbo jih ima namreč le 1%. Med njimi težko najdemo pesnike, pisatelje, izumitelje. Večina ima zaključeno največ srednjo poklicno šolo, posledično zasedajo slabo plačana delovna mesta, delajo za minimalno plačo in prejemajo nizko pokojnino. Poleg globokih čustvenih ran so pomanjkljivosti izobraževalnega sistema danes vidne tudi v tem, da je večina gluhih slabo opismenjena. Zato je v šolskem sistemu pomembno zagotoviti okrepitev njihovih jezikovnih kompetenc, tako šolskim predmetom znakovni jezik, kot tudi z izboljšanjem funkcionalne pismenosti. Gluhim naj se zagotovi izobraževanje v znakovnem jeziku in izvaja njegov razvoj, so prav tako argumenti Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije za dopolnitev ustave slovenskim znakovnim jezikom. Glede ustavne pobude za vpis slovenskega znakovnega jezika v ustavo Republike Slovenije teče sedaj že drugo leto. Z delom iz politike smo zelo zadovoljni. Imamo podporo predsednika republike, predsednika vlade, predsednika državnega zbora, predsednika državnega sveta, predsednika ustavne komisije in tudi vseh poslanskih skupin z izjemo ene manjše. Ustavna komisija državnega zbora je nadaljevala z delom, zadeva pa se je ustavila oziroma močno zakomplicirala z strokovno skupino ustavne skupine. Ustavne komisije. Namreč usklajen predlog vlade in poslanskih skupin, tudi nas kot predlagateljev,
je v besedilu znakovnega jezika za osebe gluhe, gluhe osebe. Strokovna skupina Ustavne komisije pa je ta predlog malenkost dopolnila, legitimno, z gluhoslepimi, ki pa ta predlog ni šel skozi poslanske skupine. Tako da nekako smo v fazi ponovnega obiska vseh poslanskih skupin v želji, da če že ne moremo rešiti zadeve za znakovni jezik in gluhoslepe, da lahko rešimo vsaj samo za znakovni jezik in za gluhe. Slovenija je leta 2002 kot 25. država na svetu uzakonila slovenski znakovni jezik kot avtohtoni in naravni jezik gluhih. Kljub temu zakon gluhim državljanom ni zagotovil ključnih pravic za enakopravno udejstvovanje v vsakdanjem življenju, je prepričan predsednik Veršič. V prihodnje naj zato država vpiše znakovni jezik v ustavo in zagotovi financiranje njegovega razvoja. Njegova raba pri izobraževanju in v drugih življenjskih okoliščinah je ključna za intelektualni napredek uporabnikov. Sicer so, pravi Veršič, ti državljani vsak dan močno prikrajšani zaradi svoje nevidne invalidnosti. Državne skrbi, ki jo je opravilo ministrstvo za delo, je ugotovilo, da je socialni in izobrazbeni status gluhih najslabši med vsemi invalidi in nasplošno v Republiki Sloveniji. Razlog za to je v izobraževalnem sistemu. Zanimivo je, da ravno letos praznujemo 140. obletnico od Milanskega kongresa, kjer so prepovedali uporabo slovenskega znakovnega jezika v šolstvu gluhih otrok. Mi si tega sploh ne moramo predstavljati, kaj to pomeni. Kako učiti gluhega, pa ne uporabljati slovenskega znakovnega jezika. Posledice teh sklepov pred 140 leti so pa živi še danes. Danes gluhi nimajo predmeta slovenski znakovni jezik, pomankljivo se učijo v slovenskem znakovnem jeziku in o slovenskem znakovnem jeziku. In posledica tega je izredno, izredno slaba izobrazbena struktura. Slaba izobrazba, slabe možnosti za službe, slabe možnosti na trgu dela, slabša konkurenčnost in potem posledično tudi socialni status. Tako da lahko rečem, da se trudimo predvsem v smislu za izobraževanje narediti neke korake naprej, vendar je to ministrstvo za nas najtežji oreh. To je edino ministrstvo, s katerim najtežje naredimo neke spremembe na bolje. Lahko se pohvalimo, da smo ena redkih držav, ki je v lanskem letu tudi razvila prvič slovnico slovenskega znakovnega jezika. Za sredstvi, kot rečeno, fundacije in lastnimi viri, razvijamo nove kretnje, raziskujemo jezikovne elemente v upanju, da bo z opisom znakovnega jezika v ustavo, to breme padlo na državo. Namreč nedopustno je, da mi smo do sedaj razvili približno 20 tisoč kreten in predstavljamo si, kaj bi pomenilo za slovenski narod, če bi mi v Sloveniji lahko uporabljali 20 tisoč slovenskih besed. To je nivo drugega, tretjega razreda osnovne šole. To je nivo izobraževanja gluhih. Zato si želimo, da bi inštitut za slovenski znakovni jezik, ki ga je zveza ustanovila, prejela, bom rekel, naloge za nadaljni razvoj tega jezika v Republiki Sloveniji. Mi smo izredno počaščeni, da znakovni jezik postaja zelo popularen. Učijo se ga ne samo gluhi naglušni, ampak tudi slišeči. Znakovni jezik vstopa kot izbirni predmet v osnovne šole, srednje šole, študenti se ga učijo, potapljači, padavci,
široka skupnost. Znakovni jezik postaja popularen, radi se ga učijo in ob tej primeru, ob svetovnem dnevu gluhih, sporočamo, da znakovni jeziki so za vsakoga. Kot narod smo obstali, ker smo negovali slovenski jezik. Koliko časa bo še preteklo, da bomo zaščitili in negovali tudi slovenski znakovni jezik? Čas je, da obrnemo nov list v zgodovini in odpravimo vse tisto, kar je stoletja omejevalo gluhe, prepoved znakovnega jezika, onemogočanje izbire poklicev, nezmožnost uresničevanja svojih potencialov. Znakovni jezik vpišimo v ustavo in prihodnim rodovom gluhih in slišečih odprimo vrata v nov svet, kjer živita oba jezika, jezik slišečih in znakovni jezik.